Predstavim vozilo Volkswagen Golf variant z 108 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec je brez korozije in brez poškodb. Zadaj levo, vzmetni vlažilnik v odličnem stanju, zadnja prema je nepoškodovana in zadaj desno vzmetni vlažilnik v tehnično brezhibnem stanju. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan. Nepoškodovane so tudi zaščite podvozja na desni ter na levi strani. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter zmetenje, vse odlično ohranjeno. Zaščita pod motorjem je nepoškodovana in še spredaj desno, roka, končniki, manšeta ter zmetenje v odličnem stanju. Odbijač spredaj ima na spodnji strani manjše površinske praskice. Pokrovi platiš spredaj levo so nepoškodovani, pneumatika pa ima 5 mm profila. Prag vozila na levi strani je nepoškodovan. Pokrovi platišč vzadaj levo so nepoškodovani, pneumatika pa ima 5 mm profila. Odbijač vzadaj je nepoškodovan, vozilo ima nameščeno vlečno napravo. Pokrovi platišč vzadaj desno so nepoškodovani, pneumatika je leto izdelave 2017 s 5 mm profila. Prag vozila na desni strani je nepoškodovan in še pokrovje platišč spredaj desno, prav tako nepoškodovanje, pneumatika pa ima 5 mm profila.